Ni še znaka. Spoštovani, dobrodošli na spletnem seminarju z naslovom Kaj lahko državljani in poslovneži pričakujemo od države sedaj in po korona otoplitvi. Dogodek je del serije dogodkov, s katerimi želi Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani prispevati k večjemu razumevanju in lažjemu reševanju trenutnega stanja, tako da poveže vse zainteresirane deležnike in spodbuja diskusijo o različnih temah. Danes se mi bosta v pogovoru pridružila profesor dr. Žiga Turk, redni profesor na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani in profesor dr. Marko Jaklič, redni profesor z Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Oba sta člana strokovne posvetovalne skupine za pripravo reform, ki jo koordinira profesor dr. Lahovnik. Moje ime je Tjaša Redek. Virus korona je čez noč pokazal pravzaprav, kako nemočni ob vsem znanju in tehnologiji smo pravzaprav ljudje. Če si za uvod pogledamo nekaj podatkov. Ki jih upam, da že vidite na svojih ekranih. Na začetku, seveda brez tehničnih težav ne gre. Lahko vidimo, da po zadnjih podatkih Johns Hopkins univerze oziroma njene spletne strani, kot navaja danes, je bilo danes okuženih čez 800 tisoč ljudi, že 38 tisoč pa jih je umrlo. Predvsem pa lahko vidimo skokovito naraščanje števila okuženih v zadnjem času, predvsem zaradi ZDA in Evrope. Včeraj je bilo možno zaslediti tudi črne scenarije, da bi lahko, na primer v ZDA, vsak dan umrlo 2000 ljudi. V Sloveniji imamo po zadnjih današnjih podatkih 802 okužena in 15 mrtvih. Tako gospodarstvo kot družba se prvič po drugi svetovni vojni soočajo s tako multidimenzionalno krizo, ki je hkrati ohromila toliko različnih držav. In po zadnjih podatkih Svetovnega gospodarskega foruma je po svetu kar 3 milijarde ljudi soočeni z različnimi omejitvami gibanja. Tule lahko vidite, kaj se dogaja v Evropi. Torej, praktično vse države imamo omejitve gibanja, nekatere pa so uvedle tudi izredne razmere. Predvsem razviti svet se je moral praktično čez noč soočati s popolnoma novo realnostjo, ki jo še pred dobrim mesecem nismo nikakor pričakovali. In ta kriza bo imela vpliv na številne vidike. Profesor Turk, vi se ukvarjate v svojem profesionalnem življenju številnimi različnimi temami, ste predvsem tehnik, vseeno pa posežete v svojih diskusijah na marsikatero področje. Na kaj še menite, poleg gospodarskega, tega se bomo dotaknili posebej, bo virus še bistveno vplival? Kje vidite ključne učinke in na katere sisteme, torej poleg gospodarskega, bo še vplival? Najprej, dobro dan, pozdravljeni. Vi dva in bodo seveda vsi gledalci, ki nas spremljajo preko YouTube-a. Zdaj, tisto, kar se meni zdi pri celi tej epidemiji najbolj šokantno, posebno, ne, je, da gre za nek dogodek, ki je izjemen. Ne. Z ničemer podobnim pravzaprav nimamo izkušenj. Imeli smo prej gospodarske recesije, ki so imele vzroke nekje druge. Imeli smo tudi epidemije, tudi človeštvo je šlo skozi neko serijo epidemij vsakih nekaj 100 let. Ampak z epidemijami tako, ne, je tako, da bolj kot je neka civilizacija povezana, tesno združena, bliže, ko ljudje živejo, bolj, ko so skupaj v mestih, bolj, ko so
pravzaprav zoptimizirali ta svoj način življenja, zato da je čim bolj učinkovit in so prišli skupaj. Ne? Težje so posledice teh epidemij in tisto, kar je po mojem sitno, ne, je, da nimamo nekih racionalnih izkušenj, zgledov, modelov. Ne? Na nek način imamo neke, bom rekel, prirojene biološke spomine na te epidemije in druge katastrofe, skozi katere smo kot ljudje šli, ampak zelo težko se na nekaj naslonimo, sploh recimo za našo generacijo, ki je bila rojena po drugi svetovni vojni, tudi na noben katastrofalen dogodek pravzaprav nismo navajeni. Naši predniki so le šli vsakih nekaj desetlet skozi neko vojno, skozi neko lakoto. Ne? Tako da se mi zdi, da se obeta neko streznjanje glede mogoče nekega civilizacijskega obdobja, v katerega smo se sesali, ali tudi streznjanje glede vsemogočnosti te tehnične civilizacije, znanosti, znanja. Mi smo navajeni pravzaprav, če se dovolj potrudiš, vsako zadevo rešimo. Ne? Skratka, neki vzorci, občutki se vračajo, ki so delovali, ki so bili v človeštvu močneje prisotni, ko smo bili manj močni glede na naravo, ko smo bili bolj odvisni od elementov, od sil, univerzuma in vsega drugega, tako da vsaj začasno mislim, da bo nekaj več ponižnosti ali pa da je nekaj več ponižnosti potrebne, pri čemer je pa seveda povsem jasno, ne, da rešitev te zadeve je zgolj in edino in samo v znanosti oziroma v tem, da se odkrije ali cepivo, ali zdravila, ali nekaj, kar bo to nalogo spravilo v neke okvire in bomo lahko nadaljevali z načinom življenja, kakršnega smo bili vajeni. Kdaj se bo to zgodilo? Tega je ogromno odvisno, se mi zdi. Ne? In pravzaprav ne vemo natančno. Ne? Tisto, kar je zanimivo za nas, tudi za vlade in za v bistvu to Lahovnikovo skupino, je, ne, da ta epidemija dejansko preseneča. Ne? Je presenetla najprej Kitajce, je presenetla epidemiologe, je presenetla WHO, je presenetla praktično vsako vlado, od kitajske do ameriške do naše. In tisto, česar se bojim, ali pa tisto, kar se mi zdi, na kar bi mogel računati, je, ne, da bo verjetno presenetla tudi ekonomiste. Ne? Da bi tudi tukaj se znali pojavljati neki fenomeni, ki jih je mogoče težko naprej premisliti, ali pa ne. Skratka, izziv je, ne, kako se pripraviti na nepredvidljivo. Ne, in, temu primerno postaviti neke prioritete in verjetno temu primerno, ne bom rekel spremeniti vrednote, ne bom rekel se togo držati nekih vrednot, ne, ampak iz neke palete, ki nas določa, ki nas usmišlja, malo premisliti pa izbrati tiste, ki nam neko sistemsko preživetje omogočajo. Ne. Ja, torej preživetje je danes eno od ključnih vprašanj, s katerimi se soočamo pravzaprav vsi mi na nek drugačen način, na drugi strani pa seveda predvsem tudi podjetja in velik del tega, o čemer se bomo danes pogovarjali, seveda namenjeno gospodarstvu. Zdaj, ponovno mogoče za uvod nekaj podatkov, pa kratek komentar. Če vam ponovno delim ekran, upam, da tokrat brez večjih tehničnih težav. Lahko vidite napoved svetovne gospodarske rasti, ki jo je izdelala Oxford Economics, torej marca. Vidimo lahko, da napoveduje za prvi kvartal 2% padec, potem padec tudi v drugem kvartalu. Profesor Jaklič, vi ste, prebrala sem nekje v medijih pred približno dvema tednoma dejali, da ste sami, torej sami ste dejali, da pred enim tednom bi to delovalo pesimistično, zdaj pa se sliši optimistično, torej predvidevanja so, ste dejali, da bo gospodarska dejavnost letos upadla za 5-25%. Goldman je pred kratkim napovedal za ZDA za prvi kvartal upad za 6%, za drugi kvartal pa kar za 24%. Tukaj vidimo napoved Oxford Economics. Zdaj, če si pogledamo podatke o Sloveniji, torej hvala vsem tistim, ki ste se odzvali na naše vabilo za anketo, odziv je bil neverjeten, dobili smo čez 300
50 odgovorov, tole so podatki, ki smo jih obdelali včeraj zvečer. Vidimo, da so prav tako rezultati zelo negativni. Zdaj, že vaša izjava, pravzaprav profesor Jaklič, je opozarjala na dvoje. Najprej 5 do 25 na eni strani kaže na velik razpon, torej na veliko negotovost v zvezi s prihodnostjo, na drugi strani pa na potencialno globino krize. Kako bi komentirali danes mogoče te podatke in s kakšnimi izzivi pravzaprav ste se soočali, ko ste pripravljali pakete, ki ste jih pripravljali, ko pravzaprav ne veste, kaj se bo zgodilo čez 2 dni, kaj šele čez 1 mesec? No, Tjaša, kot si rekla, ne, ta razpon je vezan na izjemno negotovost, v kateri živimo. Jaz zadnje tedne spremljam že napovedi okoli razvoja bolezni same, ki ima nedvomno, koliko časa bo trajala, izjemen vpliv, potem tudi seveda na globino te gospodarske krize. In moram priznati, zbiram samo tiste napovedi, kjer je v zadju neka referenca, kjer je v zadju zdravnik in nek metodolog, fizik, matematik, ki zna take stvari približno napovedovati. In ko primerjam njihove napovedi 2 tedne nazaj z današnjimi, vidim primarno večkratne razlike glede na njihovo napoved, na gor ali na dol, odvisno od države. Ne? Tako da nič ne preseneča tudi ta razpon, ko ekonomisti želimo napovedovati. Danes je Banka Slovenije napovedala padec nekje med 6% pa 16%. Ne? Tle v zadju ni tudi v mojem izračunu nobene kakšne posebne ekonometrične analize, ki v teh okoljih nadelujejo, ampak preprosto to neka moja ocena, da v prvem mesecu, če pade gospodarska aktivnost za 25% in potem še v naslednjih 2 mesecih za po 25%, je to na letni ravni že 10%. In dejstvo je, da se tu ne bo ustavil. Ne? Zdaj ta diskusija, s kakšno krizo smo soočeni, ali je to ve, se pravi hiter zagon ponovno, mnogi so tako še nedolgo nazaj interpretirali, da so rekli, da se to je virus, ko se bo ta bolezenski vpliv umaknil, bomo lepo hiter nazaj skočili, ker bomo vsi željni tazga življenja, kot je bilo včasih, ne, in bomo lepo v tej ve schemi. Ne. Zdaj, seveda, vse več je ljudi, oziroma taki skoraj ni več, ki bi o ve govorili, ne, govori se ali zelo razpotegnenem u, ali v L, to pomeni padec in potem nekje vidimo že tisto točko dna in potem neke vrste stagnacijo, ali celo I. Zelo eminentni ekonomisti znani napovedujejo celo I, se pravi dolgoročnejše padanje po kvartalih, ne samo 2 kvartala, se pravi, ekonomisti temu pravimo res ena večja depresija, ne recesija, ne zadnja kriza se zdaj imenuje velika recesija, neka kriza, ki pa je ima lahko takšne ali drugačne konsekvence, tudi kaj vse bo na to vplivalo, ne? V katero smer bomo šli, ni seveda samo trajanje te bolezni, ki v nekih mesecih tako drugače bo pod neko kontrolo, z virusom bomo živeli po mojem prepričanju še kar nekaj časa, ampak seveda vse tisto, kar je ta virus kot neke vrste trigger spodbudo. Ne? Začela se je ta kriza, rečemo, nekje na strani ponudbe, ne? Ampak ocene zdaj so, da seveda v tem začaranem krogu, ne? nekem ciklu, bo večji pomen igralo povpraševanje, se pravi manjše povpraševanje, manjša ponudba, še manjše povpraševanje, še manjša ponudba in to je tisto, kar je na nek način, to ekonomisti dobro razumemo, težko zaustaviti. In tu seveda vprašala si ne, ta vloga vlade. Ne. Žiga je tudi prej rekel, mi bi morali dojeti, da smo v tej zgodbi pa res zelo globalno povezani oziroma soodvisni. Tako da celotno reševanje nas vseh skupaj je zelo odvisno od neke aktivnosti nas vseh skupaj. Trenutno lahko vidimo relativno pesimistične znake, namreč vsaka država relativno egoistično rešuje že svoje zdravstvene izzive. Za ekonomske bi pa prav gotov tudi nekaj podobnega lahko trgu celo na ravni Evropske unije. Ne? Naša predsednica komisije, von der Leyenova, je sicer rekla, Italija bo gotovo ena tistih najbolj prizadetih v tej krizi, bo prav gotovo dobila vse, kar bo rabila. Ne? Seveda, že zdaj, če lepo spremljamo države članice, ne, ki imajo seveda svojo besedo še posebej tiste najmočnejše, kot je Nemčija, lepo govorijo, da bojo pogojevali vse, da bo tudi pomoč relativno zelo omejena, se pravi tisto, dojemajo vse skupaj kot živeli bomo tako kot prej, tudi približno enaka pravila, samo malo vsi skupaj bomo več zadolženi, ampak to bomo pol nekako rešvali, pravila bojo pa
podobna. Ne. Tudi Lagardova, Evropska centralna banka, je zanimivo zadnji teden razlahljala tisto pravilo, ne, se pravi zadolževanja držav oziroma plasiranje primarne emisije preko odkupov obveznic držav pa tudi podjetniških obveznic. V preteklem obdobju je bilo vedno tretjino oni, dve tretjini je morala država poiskati na trgu. Zdaj je to nekako sprostila, ampak tudi tu je še ne vidim neke konkretizacije tega njega. Tudi ne vem, je bilo to dogovorjeno med predstavniki držav, se pravi med guvernerji iz posameznih držav, ker države, kot sem rekel, Nemčija, Avstrija, Finska, Nizozemska, so vse zelo proti temu. Ne? Tako da nekateri napovedujejo, da se bo Evropa s tem na nek način soočila v tem pozitivnem duhu, da bo res pospešila ta New Green Deal, da bo šla v neke vrste res neko pojačeno investiranje, s tem da moramo pa vedeti, da evropski proračun je samo en odstotek proračuna oziroma bruto domačega proizvoda članic, da največ kot 20% plačuje Nemčija, ne vsaka podobno z našo staro Jugoslavijo, ne pa položaj Slovenije do ostalih si lahko več predstavljate, tisti malo starejši, ne? In tudi Nemčija v svojem političnem krogu ali pa tako kot sedaj dojema krize, ne kaže kakšnih posebnih nagnen, da bo dojemala Evropsko unijo kot neko državo. Namreč Evropska unija ni še zgrajena kot neka velika država, ki ima svoje prednosti, ne? Ampak je neka konfederacija držav, ki sploh za takele krize ni nujno, da je najbolj koncipirana. Tako da vse skupaj ali bomo res doživela, veste, nekateri tudi napovedujejo, ja sej, dajmo se zadolžiti na koncu, bo itak vse se nekako odpisano. Preden se do takih odpisov pride, so običajno velike izgube, lahko so tudi v vojaškem smislu, prihranki grejo in še kaj, ne, tako da tega defolta se jaz seveda ne želim, ne. Želel bi si tisto bolj optimistično usmeritev, za katero pa tudi ne vidim še prav jasnih signalov aktivnosti, da bomo v to smer šli. Zdaj, ena od težav oziroma izzivov, ki ste jo omenili, je ta v bistvu dejstvo, no, da kriza pravzaprav prihaja skozi toliko kanalov in verjetno so tudi zato pričakovanja tako negativna, zato ker se vedno bolj z vsakim dnem zavedamo, kaj vse lahko en ukrep ali pa en dogodek potegne za sabo, torej celotno verižno reakcijo. Zdaj, če se vrnem nazaj k podatkom, ki sem jih prej pokazala, torej, lahko vidite pravzaprav, da sistematično respondenti ocenjujejo čez 90% ali pa okoli 90%, da bo imela kriza zelo negativen ali pa negativen vpliv tako na evropsko gospodarstvo, slovensko gospodarstvo, velika slovenska podjetja, SME-je, torej mala in srednja podjetja, na sektor, v katerem delujejo in pa seveda tudi na njihovo podjetje. In vplivala bo negativno tako na dobiček, nekoliko manj na število zaposlenih, zelo pa v naložbe, tako v, torej v predmetena sredstva, neotipljiv kapital, vlaganje, izobraževanje in pa v razvoj novih izdelkov. In ko ste prej govorili o tem, kakšna bo kriza, kakšna bo oblika krize, se doskrat osredotočimo pravzaprav na stran povpraševanja. Kdaj se bo vrnil povpraševanje, ampak ti vidiki, ki pa pravzaprav se še kažejo kot negativni od naložb v neotipljiv kapital, izobraževanje, razvoj. To pa so tiste stvari, ki bodo imele lahko posledice na dolgi rok. Zdaj, ko ste pripravljali vse te reforme, spet kot kažejo naši podatki, ki smo jih izbrali skozi anketo, ste pravzaprav dober zadel. Respondenti so bili zelo zadovoljni, torej na lestvici od 1 do 5, vidite, da so zelo dobro ocenjeni ukrepi, pravzaprav vsi. Tile temni pa so tisti, ki so vezani na ljudi, torej tisti ukrepi, ki v grobem ohranjajo delovna mesta, ohranjajo zaposlenost. Profesor Jaklič, kar ste ravno govorili tako o reformah kot o širših vidikih, pa bi mogoče najprej nadaljevala kar s tem, torej znanje je ključno za rast dodane vrednosti in izguba človeškega kapitala, tega kolektivnega znanja, ki ga imajo podjetje v svojih dobro utečenih ekipah, je na dolgi rok lahko izredno škodljiva. Kako vi vidite
to oceno, torej rezultate, ki ste jih pravkar videli v luči te problematike dolgoročnega razvoja, ohranjanja konkurenčnosti, v smislu več kot to, da so zgolj kratkoročno reševanje delovnih mest. Tjaša, dovoljš za začetek samo droben komentar te ankete, ki ste jo naredili. Moj občutek, pa tudi reakcije zdajle, tudi na ta paket, ki je prišel, precej sem v stiku z podjetniki, menedžeri, pa nočem sejati kakšnega pesimizma. Jaz mislim, da so njihovi občutki preoptimistični. Tudi, zdaj pa če grem na ta paket. Ta paket je sfokusiran na to, da gre za neko čim hitrejšo neke vrste pomoč vsem, vsi na nek način trpimo, eni bolje ali manj v te krizi, za, rečemo, mesece do junija. Se pravi, nekdo bi rekel, aha, se to je kot da bi razumeli tole krizo v obliki V in izjemno, po juniju bo pa vse spet super nazaj. Gre za, in to dojemajo vse države, ne sem slovenska, gre za tisto pač kratkoročno reševanje nekega človeškega dostojanstva, tiste osnovne likvidnosti, kupovanje predaha, če hočete, da se pripravimo na obdobju od junija naprej. Ne? To obdobje je seveda še izjemno negotovo, tudi kar se razvoja epidemije tiče in seveda tudi čist ekonomskega razvoja. In seveda ukrepi, ki so ali pa bojo še sledili, povezani tudi z likvidnostjo podjetij, če gremo v to smer najprej, pa seveda fokus je pa na ljudeh, tudi tega se bom dotaknil, kar si v bistvu vprašala, je, da bo seveda ukrepe potrebno počas sprejemati dolgoročneje. Ne? In dolgoročneje seveda tudi v luči, da tu bojo določeni limiti. Sej, če bi nekdo rekel, da se v vojni se vsaka država lahko financira, kakor hoče, ne pač tiska denar in nekako preživi, po vojni seveda se takšen zapitek tudi plača, ampak še enkrat, imamo opravka z Evropsko unijo, kakršna pa če in kako bo ravnala, bo zelo odvisno kako naprej. Ne? In zdaj, seveda, mi smo sprejeli zdaj neke ukrepe, ki nobenemu delodajalcu, oziroma ki ne da preprečujejo, ampak na nek način nespametno bi bilo, da bi katerkoli delodajalc dele odpuščal ljudi in še podživo tisto negotovost, na nek način zelo spodbujo širjenje epidemije, vemo, kaj strah povzroča. Seveda bo junija nov dan, bi jaz rekel, ne? In ta nov dan ne bo najlažji. Mnogi, ki zdaj še živijo v veri, da relativno dobro funkcionirajo, vemo, da turizem je izjemno prizadet bil, tako je gostinstvo in tako naprej. Ne? Mnogi bojo po tej poti še šli, eno od teh bo gotovo avtomobilska industrija. Lete, kar je zanimivo, na Kitajskem je prodaja avtomobila v enem mesecu padla za 86%. Ne, in zdaj Kitajska nekako sporoča, da je vse skupaj bila ta viroza epidemija vezana na eno okrožje Wuhan, ne, vprašanje, kje je vse to bilo, ampak cela Kitajska je v tem psihološkem smislu odreagirala izjemno, bom rekel, pesimistično. Ne. In seveda ta psihoza se bo izjemno hitro poslala tudi pri avtomobilski industriji, naprimer, ki je za Evropo izjemno pomembna. Ne. Vi morate vedeti, da celotno, še posebej tudi evropsko gospodarstvo je bilo že pred tem dogodkom ne, nekje na poti v eno krizo, ne, ki je bila tako na nek način videti latentna, ne, nekako jo bomo preživeli. Ne. Ampak zdaj, seveda bo vse skupaj tiska se kazali prej kot slabosti, vse še hujše. In zdaj, če se vrnem k sami filozofiji teh ukrepov, pa bo verjetno tudi Žiga me še potrdil, ne. Mi kot skupina zelo različnih ljudi po profesiji in tako naprej, smo izjemno na nek način učinkovito, hitro delovali, pripravili en nabor na parih straneh tistih ključnih usmeritev, kjer je bil na prvem mestu človek. Se pravi, v tem primeru res reševanje ljudi. Jaz upam, da ta paket zakonski, zdaj ko bo šel skozi tudi zakonodajno telo, bo še določene hibe, ki verjetno noter so, mene opozarjajo, da smo izpustili tudi določene ljudi in tako naprej. Upam, da bo to popravljeno, da bo tudi skozi političen proces ta glas tistih, ki jih je mogoče vlada v tem primeru pozabila, slišan, ker je to osnovni namen. Ne. Seveda morate vedeti, da se zdaj ljudje smo tudi v tej fazi zelo, zelo bom rekel, občutljivi na neko higieno odnosov. Ne. Se pravi, kdo dobi, kdo ne, kdo je bolj upravičen, kdo ne. In pravičnost, čisto pravičnost je zelo težko dosegati ne, z enimi takimi, bom rekel, kar gasilskimi ukrepi. Bo pa izjemno pomembno od junija naprej, kako bomo vzpostavljali sistem, da bo čim bolj, to je bilo pa tvoje vprašanje, držal skupaj ta ne samo človeško dostojanstvo, ampak tist
človeški kapital, znanje, zelo se strinjam z Žigom, mislim, tu iz teh godle nas lahko reši znanost. Ne? In moje mnenje je, da smo pred krizo premalo vlagali ne samo v medicinsko znanost, infrastrukturo in tako naprej, in to se zdaj lepo vidi, ne? Ampak nasploh v to, bom rekel, znanost, ki se ukvarja s človekom, tudi konc koncev za humanistiko in tako naprej, da bi določene stvari, sem prepričan, se dale na nek način ne napovedati, ampak biti bolj pripravljen, če bi tega bilo več. Tako da, ja, verjamem v človeški kapital, pa ne samo v naravni, bom rekel, znanosti, ne, ki jo zdaj kličem, ampak seveda na ravni teh podjetij in tako naprej. In jaz vem, vidim, da seveda se podjetniki, menedžeri tega zelo zavedajo, da so ekipe gradili lahko tudi leta, desetletja in se jim lahko na nek način zelo hitro to razsuje. In zdaj smo dali vse skupaj nek predah, nekaj mesecev, da se to ne zgodi, da vsi skupaj razmislimo, kaj pa pol naprej, ker 1. junija še enkrat ne bo konec. Ja, zagotovo. Na eni strani torej znanje, na drugi strani pa tehnologija oziroma znanje v povezavi s tehnologijo. Marko, omenil si tudi avtomobilsko industrijo in teh dramatičnih 86% in vemo, kako je Slovenija pravzaprav vezana na avtomobilsko industrijo, ki je pa hkrati ena od nosilk tehnološkega razvoja in tudi nosilk industrije 4.0. Tehnologija je danes tista, ki na eni strani nam omogoča, da smo vsi trije zdaj tukaj, na eni strani omogoča podjetjem, da lažje funkcionirajo v tej krizi in vsaj deloma ohranjajo svoje aktivnosti, na drugi strani pa seveda je tudi dolgoročno pomembna. Zdaj, če spet pokažem nekaj podatkov o stanju v slovenskih podjetjih. Takole, torej in pogledamo, kaj pravzaprav slovenska podjetja uporabljajo in se vprašamo, koliko jim to danes pomaga. Torej vidimo, da pravzaprav najbolj pogosto, to je bilo narejeno leta 2019, to smo zbirali podatke, po mnenju enega od respondentov včeraj je bilo, da je najpomembnejše ohranjanje jedra znanja v podjetjih. To pa seveda je povezano tesno z tehnologijo oziroma ustvarjanjem tudi novega znanja. Uporaba tehnologije je, tako kot sem rekla, danes tista, ki nam mogoče olajšuje vsak dan in omogoča vsaj deloma ohranjanje aktivnosti, ki sicer ne bi mogle potekati. Profesor Turk, kako vi kot nekdo, ki prihaja z tega tehničnega področja, gledate na vlogo tehnologije v teh časih, kako je, kako bo še pomagalo oblažiti krizo in predvsem, kaj se bomo iz tega naučili z vidika prihodnega delovanja in družbe, razvoja mogoče v smer družbe 5.0 in pa tudi z vidika delovanja podjetja oziroma tega ekonomskega vidika? Ja, najprej mogoče dva komentarja tudi na tole, kar je bilo ravno kar rečeno, v zvezi z anketami, ne, kako huda bo kriza in tako naprej. Pravzaprav izmerijo neka pričakovanja, ampak moj vtis je, da ne vemo nič, da ljudje pravzaprav ne vejo, kako bo. Lahko bo tako, lahko bo drugače. Edino, kar vemo, je, da so stvari negotove. Druga stvar, ki bi s kolegom, bi pa s kolegom Jakličem mečkem polemiziral v tistem, ne, ko je rekel, ja, ne, nas ta kriza nauči, da v nekatere stvari nismo dovolj vlagali. Ne. Jaz mislim, da ta kriza na nek način je tako nepredvidljiva, da mi smo vlagali po najboljših močeh in razporejali vire tudi v raziskave, razvoj na področjih, kot se nam je, kot se je to za normalne čase zdelo pametno in koristno. Je pa tisto, kar smo pa mogoče delali napako, ne, je pa, da smo se nehali zavedati, da nam pa kdaj vse skupaj lahko pa spodleti, ne, da kdaj pa lahko tudi še tako vlaganje v raziskave in razvoj tega drugega medicine nas lahko pa vseeno privede v situacijo, ki je takole nepredvidljiva, kot je tale tukaj. In ko bi rekel, na podlagi prejšnje krize, ne, pričakovati nasleden nepredviden dogodek, vprašanje, ne, če je priprava na prejšnjo vojno najboljša taktika. Ne. Tako da
Veliko se sliš, tukaj pa ne mislim zdaj na, na kolega Jakliča, ne, veliko se sliš, kako bi rekel, za kakšne vse naše grehe je ta epidemija kazen. Ne? Mislim, da ne, ne, mislim, da to ni, da to ni pravi način, kako na to gledati. Zavedanje tega, da smo ranljivi, ne, in da ne znanost, ne tehnologija, ne država, ne politika, ne gospodarstvo, morda nimajo rešitve za vse. Ne. To zavedanje se mi zdi, da, da je pa tisto, kar bi se lahko iz, iz te zadeve naučili. Zdaj pa, če gremo na vaše vprašanje oziroma na tehnologijo. Ne. To je prva epidemija in pravzaprav tudi ena prva večja gospodarska kriza, ki jo preživljamo, kjer je pravzaprav tehnologija njen centralen del, je del rešitve, je del tega, da sploh zdržimo v karantenah, da nekateri lahko naprej delamo. Če si samo predstavite, kako mizerno bi bilo biti v takile karanteni še pred 10 leti, ki je bil internet počasnejši, da ne govorimo 20-ih, 30 let nazaj, ko bi, ne vem, čakali bi na, na tista poročila zvečer o 7:30 in, in morda bi z tresočimi rokami šli po časopis skozi, okužen, skozi okuženo stopnišče bloka. Ne? Tako da tukaj se definitivno kaže to, da smo pa vendarle v neke fine stvari vlagali ali pa da jih znamo porabiti takrat, kot je, kot je čas za to. Ne? Tisto, kar se že dogaja, se mi zdi, da tudi zaradi teh izkušenj, kakšna področja nikoli več ne bodo taka, kot so bila. Cel kup ljudi bo ugotovilo, na primer, da se da super učiti nadaljavo, poučevati nadaljavo, biti del nekih projektnih skupin, ki so nekje daleč stran. In vzorci zaposlitev dela, bom rekel, nadaljavo oziroma tega prekarnega, kot mu z negativnega vidika pravimo, tukaj se zna veliko stvari zgoditi. Ne? Tisto, kar je tudi lepo gledati, vsaj z mojega vidika, ne, da se dogaja v bistvu na taka bottom-up digitalizacija, decentralizirana. Ne? Brez nekih silnih načrtov, planov se znajdejo. Ljudje, ki delajo za podjetja, se znajdejo pravzaprav tako, da uporabljajo ali pa privlečajo na delovno mesto tehnologije, ki so jih sicer uporabljali v zasebnem življenju. Skratka, dogaja se en tak razcvet, fenomen je znan kot tehnološki populizem. Ne? Uporabljaš civilne, zasebne rešitve za to, da bolj učinkovito delaš na delovnem mestu. In to je fino in iz tega bo prav gotovo veliko nečesa novega nastalo, kar zdaj le mogoče še niti ne vidimo. Namesto kakšnih stvari, ki bodo pa dejansko se zelo dolgo časa pobirale, se povsem strinjam, turizem, letalski prevozi, če ne bo zelo jasnih medicinskih rešitev, se mislim, da bomo imeli kar en zadržek pred tem. Kar se sicer razvoja tiče, je dejansko ključno vprašanje to, kar je kolega Jakič izpostavil, torej V ali L ali kakšna črka, ne, oziroma jaz temu pravim, ali je time-out gospodarstva, kjer imaš pač odmor med dvema normalnostima, ne, ali je pa reset, ne, ali bo pa prišlo do neke zelo globoke spremembe, ne samo v gospodarski aktivnosti, ampak tudi v tem, kaj se ljudem zdi pomembno, ne, tako, zdaj, spet odvisno od globine te krize, ne, ampak si predstavljam v nekem Bergamo, v epicentrih te epidemije, bodo ljudje začeli tudi premišljavati, kaj je v življenju pomembno, kaj ni, čemu namenjati čas, čemu ne. Ne. Morda pa ni tako slabo biti ob nekaj manjših dohodkih, pa malo več skupaj. Ne. Po drugi strani se lahko zgodijo pa tista, kako se reče, no, 20, ne, po tisti epidemiji 18-19, ko si je človeštvo oddahnilo in je bila do padca borze potem ena taka velika zabava. Ne. Tako da za digitalizacijo praktično vseh podjetij, ne, je ta kriza oziroma ta epidemija dela ogromno, ne. Se mi zdi, da največ dela prav za digitalizacijo tistih, ki so se sicer držali pri strani in tistih, pri katerih imamo največ težav z dvigom dodane vrednosti, to so neka majhna podjetja, one man bandi, srednja podjetja, ki niso imela nekih svojih AOP-jev, ki niso imela služb za informatiko in podobno. In tukaj zdaj
prihajajo zaposleni ljudje z idejami, z rešitvami, ki so se obnesle v njihovem zasebnem življenju oziroma z arhitekturami tehnološkimi, ki se obnesejo zasebno. Nič me ne čudi, v tej vaši anketi je bil na prvem mestu recimo oblak. Ne, oblak in vse to, kar ljudem pomeni, to pomeni, tehnologija je nekje deleč, nekje nekdo poskrbi za to, da meni nekaj funkcionira. Ne. In tukaj bo, jaz upam, da tukaj bo nekaj novega, da tukaj se ne bomo vrnili v neke stare vzorce. Mislim, da se tudi ljudje ne bodo želeli vrniti. In da bodo vse to, kar so se zdaj naučili, kar so se prisiljeni naučiti, da bo šlo vse to naprej. Jaz zase vem recimo za predavanje, zdaj seveda predavam vse preko teh videokonferenčnih sistemov, ampak čim bom jaz spet v predavalnici, bom vzel tole kamerco, preko katere snemam sabo, vtaknil v USB tistega računalnika, ki je v predavalnici in bom tam sproti snemal vse, kar se dogaja z tako rekoč skoraj nič dodatnega overheada. Ne? In bo, pač nekaj bo boljše, nekaj bo drugače. Zagotovo. Čeprav eden od komentarjev, ki je prišel od naših udeležencev, pravi, da na eni strani, torej če citiram, mi delamo online in nadaljavo že leta, sedaj nam koristi, težava pa je, da veliko drugih ne dela. In na drugi strani iz drugih kanalov prihaja informacija, da podjetja pravzaprav tehnologijo so imela, ampak pravzaprav je bila pač tam. Ni gradil nihče teh kompetenc ljudi, da bi ljudje aktivno uporabljali to tehnologijo in zdaj, ko je prišel šok, seveda, traja nekaj časa, da se tega navadijo ali pa te tehnologije sploh še nimajo. Tako da ta del komplementarnosti spet med tehnologijo in ljudmi, pri čemer sta oba dejavnika izjemno pomembna za dolgoročni razvoj gospodarstva, ne, se spet lepo vidi z čist drugega zornega kota. Če se vrnemo mogoče nazaj na naše gospodarstvo pa na reforme panoge. Zdaj med panogami so velike razlike. Profesor Jaklič, vi ste prej omenili avtomobilsko industrijo in tist neverjeten padec 86% na Kitajskem. Na drugi strani ste omenili turizem, kjer prav tako tudi iz naše ankete se vidi, na kateri pričakujejo 100-odstoten padec v naslednjih 3 mesecih. To je bilo eno izmed vprašanj, ker so pesimistični pač glede tega, kdaj bodo lahko spet odprli. Na drugi strani spletna trgovina ne dohaja. Sama sem včeraj probala naročiti pri enem od spletnih trgovcev, ki ima čakalno vrsto. Bila sem 3300 in ne vem, katera v čakalni vrsti. Tako da ta vidik pač hitro raste. Torej, razlike so ogromne. Zdaj, pričakuje se, da bodo pač države poskušale v svojih paketih nasloviti tudi te panožne razlike. Kje vi vidite, profesor Jaklič, mogoče izzive oblikovanja takih paketov in kakšne so mogoče, ne vem, izkušnje drugih držav, sploh v luči tega, kar ste že omenili, torej verig vrednosti, globalnih verig vrednosti, soodvisnosti, na drugi strani vloge granularne ekonomije, velikih sistemov v povezavi z majhnimi sistemi in tako naprej. Torej, kako pravzaprav si je sploh mogoče učinkovito oblikovati paket reform, ki bi lahko pomagal? Ja, veliko se govori o seveda tudi nekem panožnem pristopu. Ne. Jaz se bojim, da počas bomo Italijani vsi, pa ne mislim v tem smislu, upam, da ne, kar se tiče človeških žrtev kot posledice epidemije, ampak da tudi marsikatera tista panoga, ki danes gre zelo dobro, bo počas lahko prišla v krizi. Danes, na primer, se izjemno dobro prodaja ta potrošniška elektronika, marsikdo, ki v doma delajo, gotovo, da rab še printer, da rab kamero, da rab mogoče novo televizijo in tako naprej. In ta panoga trenutno izjemno dobro dela, ne? Ampak ta panoga ne bo več dobro delala, prvič zasičeno z nakupi, še posebej pa ne, če bo globalno gledano seveda začelo povpraševanje padati in se bojo ljudje odločevali, da ja, niti avtomobila, niti nove televizije, pa se sem jo lani kupil in tako naprej. Ne? Tako da na koncu smo lahko zelo hitro, zato govorimo o nekem pretiranem optimizmu pri posameznih dejavnostih, kar se tiče, bom rekel, tudi razvoja te krize, ki sledi, ne? Se pravi dejansko neke depresije, recesije, karkoli že bo.
Torej, ja, seveda panožni pristopi, tako drugač bodo, so potrebni. Naprimer, Združenje avtomobilskih dobaviteljev Evrope že izdalo neke vrste smernico, da v dveh tednih se začne ponovno vzpostavljanje proizvodnje dobaviteljskih verig, da pričakujejo od držav, da vzpostavljajo potrebne pogoje tako za logistike kot za varno delo v času življenja s koronavirusom in tako naprej. Ampak vejo čutijo, da seveda morajo vzpostaviti, v enih državah bojo prej, enih kasneje in seveda že tu bo zelo pomembno, kje se bo, če govorim zdaj o slovenskih dobaviteljih, slovenskih državah, koliko hitro se bomo tu odzvali. Seveda v času in pa v luči tega, da bomo v tem obdobju prav gotovo še slišali kakšne zelo krute žalostne zgodbe na področju zdravja. Ne? Ampak na nek način ta zagon se bo tako ali drugače poskušal dogajati, če seveda bo, ne, to je bil ta dobaviteljski pristop, če bo na drugi strani ustrezna popraševanja. Ne? In zdaj, ko govorimo o popraševanju, ne, bolj kar ne nam je jasno, da bo ta potrebna spodbuditi malo na kenzijanski način, to sem že prej omenil, ne, da bo tle morala država, evropska, slovenska, z nekimi infrastrukturnimi projekti, jaz mislim, da infrastrukturni projekti niso samo tisti, ne vem, energetika, nove bolnice, znanost in tako naprej, ne, ampak seveda tudi tisti bolj mehki v smislu investirati v nek nov tip trga dela, odnosov. In jaz bi le začel nekem izhodišču. Lejte, vsaka taka kriza, velika kriza pokaže, kje je bil prejšen sistem na nek način šibek. Ne? In zdaj, če zelo tako generalno, globalno rečemo, izjemno je šibek na temo odnosa do narave in pa odnosov med ljudmi. Tehnologija je, lahko bi bila še boljša, in zdaj tisto ključno vprašanje je, kam bomo mi to tehnologijo, kakšno popraševanje bomo to tehnologijo usmerjali. Ne? In zdaj, če jo bomo usmerili v reševanje teh ključnih izzivov, ne pozabiti, ne? Zdaj, seveda mi ekonomisti vemo, kaj so glavni vzroki teh kriz v finančnem kapitalizmu, ki so naravni, periodični, ampak glavni spodbojevalec je bil odnos do narave. Ne? Na neki kitajski mokri tržnici se je zgodilo hkratno klanje domačih živih živali. To se je zgodilo zaradi tega, ker je bila na Kitajskem tam v 70-ih letih prejšnjega stoletja. To ni neka tradicija kitajska, ampak velika lakota in seveda so najprej so bile na nek način ilegalne tržnice, kjer so jedli, bom rekel, divje živali, pobijali divje živali, potem so to nekako legalizirali, ne? Ali je pa napol legalizirali. Ja, iz tega je ta epidemija prišla, ki bo pobila toliko in toliko ljudi. Seveda ne bi krivil samo Kitajce, ne? Vemo, kakšne odnose imamo s kakšnimi netoperi in tako naprej, ki povzročajo kar precej smrti. Govori se zdaj o zelo okuženih jelenih na severu Evrope, Amerike, ki seveda povzročajo zelo, zelo pomembne in težke bolezni. Ne? Se pravi, ne vemo točno, kje kaj nas čaka, ampak očitno delamo nekaj v narobe v tem kontekstu odnosa človek-narava. Ne? Zdaj, človek-človek imamo ogromno težav. Govorimo prej od delitve bogatstva, tren, revščine. Lejte, kriza, ki bo zdaj sledila en velik epicenter ekonomske krize je lahko ta vzhodna Azija, govorimo o državah kot so Vietnam, Kambodža, Tajska in tako naprej, kjer je izjemna zadolženost, koliko podjetij kot prebivalcev, kjer je izjemna odvisnost, če hočete, od turizma in tako naprej. Obeta se res izjemna revščina, trenja, ki lahko prerastejo v politične, vojaške spopade in tako naprej, tudi meddržavne. Marsikaj je lahko, ne? Kje je vzrok? Samo to bi želel povedati. In seveda iz tega izhajati, kje bi morali iskati rešitve krize in seveda tehnologijo znanstvena raziskovanja usmerjati v pravo smer. Zdaj, če še malo naslovim slovenska podjetja, realno slovenskega raziskovalnega inovacijskega sistema, jaz sem žal ga kritiziral zadnjih 10 let, ukvarjam se seveda tako za proučevanjem raziskovalno-razvojne dejavnosti kot ali pa še posebej inovativnosti. V zadnjih 10 letih smo nazadovali, se pravi nekaj, kar je izjemno pomembno, sploh za Slovenijo, ki nekih posebnih naravnih virov nima, smo zelo nazadovali, padli iz druge v tretjo ligo v Evropi držav, ne, kjer se ta aktivnost oziroma sposobnost meri. Ja, pri nas imamo primarno največje število podjetij je malih, srednjih, samo nekaj čez 300 je teh velikih. Mala, srednja podjetja zelo zaostajajo, tudi zaradi neke mentalitete, Žiga je že to omenil, ker mislijo, da je seveda raziskave, razvoj, inovacije, to je neka stvar za težke znanstvenike in... Marko, ne sliši se te?
Marko? Marko, ne sliši se te? Poskušamo. Še preveč je tistih, ki nekako ne funkcionirajo. Ne? Marko, hvala. Vmes sem te vsaj jaz za nekaj trenutkov izgledala. Sem videl, ja. Ja. Tako da upam, da ste ostali slišali. Zdaj nekoliko si se že dotaknil, pa bom zato nadaljevala pri tebi, pa se bom potem vrnila, če se obrnemo v prihodnost, ker si govoril o tem, kaj podjetja pravzaprav potrebujejo, kako se obnašajo z vidika konkurenčnosti, kar je dolgoročen vidik. Če se skušamo vprašati, kaj pravzaprav je tisto, kar naredi podjetje odporno. Na eni strani smo vprašali udeležence, pa bi mogoče pokazala, zato ker pravzaprav povzema to, kar si ti že povedal. Torej, če pokažem tele rezultate, kaj vse so navedeli včeraj naši udeleženci, na eni strani so se osredotočili na te zelo kratkoročne vidike, ne, zniževanje stroškov, težave s plačilnimi pogoji in tako naprej. Na drugi strani pa se podjetja izjemno močno zavedajo tega, da morajo ustvarjati več dodane vrednosti, ker so tisti kvalitetni, inovativni izdelki ali pa močna blagovna znamka, za katero seveda lahko računaš več. Da je potrebno torej ustvarjati dober izdelek, da je treba biti fleksibilen, da je treba biti razpršen v smislu tako prodajnih trgov kot z vidika izdelkov, kar seveda na nek način omogoča večjo fleksibilnost, in pa, da je treba vlagati tudi v kadre. Kako mogoče, kaj bi še dodal, oziroma kaj se ti zdi morda ključno v tej zgodbi? Ja. Ja, razmišljanje je kar pravo. Ne? Omenjeno je že bilo, v teh razmerah se prihodnosti ne da napovedati, da se jo pa testirati, pravim. In za to testiranje, za to, da si vključen z vsemi tveganji, je izjemno pomembno, da ima podjetje razvito dinamičen, strateški, predvsem pa tudi inovacijski sistem, proces. In to danes obstaja tako za velika kot mala podjetja in se mi zdi, da bi morala seveda vsa podjetja res delati na tem sistemu, ki je pa človeški sistem. Gre za, veste, tehnologije se kupi, ali celo za stonso včasih, karkoli že. Gre za človeški sistem odnosov, tako najprej v sami organizaciji, kot odnosov potem do kupcev, dobaviteljev in tako naprej. In seveda je to tista ključna zadeva. Preko bližine teh odnosov seveda lahko pridobivamo tudi tisto gotovost, da skupaj z dobavitelji, kupci in tako naprej seveda razvijamo tisto prihodnost, ki je mečkem bolj gotova, kot pa če to delamo sami. Se pravi, ta odprtost, povezanost, tako navznoter seveda, kot navzven so tiste ključne zadeve, ki bodo, a veste, podjetja delala ali neuspešna. Ne? Tisto eno vprašanje, ki se zdaj tudi pri politikih, ne, pri ekonomski politiki pojavlja, a je potrebno zagotoviti samo likvidnost, ali bo potrebno, oziroma ali bojo podjetja soočena z nekim poslovnim prestrukturiranjem. Če je res tisto, kar mi zdaj na nek način ugibamo, ne, se pravi, da se bo enkrat mečkem bolj temeljit reset naredil, se pravi, da se bojo tudi potrebe, da bo tudi država investirala v druge zadeve, da bojo ljudje drugače razmišljali in tako naprej, bo potrebno temeljito spreminjati pri marsikomu poslovne modele. Ne, tudi neke vrednote lahko, da bojo drugačne in še kaj. Ne. Tako da, če podjetja ne bojo dinamična, če ne bojo slišala, poslušala, ustrezno se odzivala na to, bila ustrezno ekipirana, kar ti nenehno podarjaš, Tjaša, potem bo hudo. Ne? Zato se bom še enkrat vrnil k tem začetnim instrumentom, ki jih zdaj država vaja, ne teh ekip porušiti. Zdaj pa seveda smo pred enim velikim izzivom tudi kot Slovenija v odvisnosti seveda od drugih na tem svetu, kako bodo odreagirali, da smo primerno pripravljeni, odzivni, tako za, bom rekel, optimističnejše scenarije, kot tudi za pesimističnejše scenarije. Tudi na to se treba pripravljati in tu so tudi dejansko inovativni poslovni modeli. Ravno danes sem se soočil z eno inicijativo, mislim, da je nekaj tazga, pripeli na dom ali nekaj tazga, inicijativa slovenskih logistov,
ki je izjemno dobra, sploh bi bila lahko dobra, če se še kakšni bolj pesimistični scenariji naredijo, ta lokalna povezanost, soodvisnost, ne samo globalna, nekje postaja še bolj pomembna v teh odnosih, tudi globalne verige vrednosti bomo zdaj mečkem bolj temeljito razmislili, ta odvisnost, pa naš, jaz zelo podpiram trgovino, ne, ampak seveda odvisnost od nekoga, ki potem lahko tudi na takšen ali drugačen način izsiljuje, jaz mislim, da v vseh ravneh, od državne do čist podjetniške in naše osebne bomo temeljito verjetno razmislili v nadaljevanju. Se pa strinjam, odvisno, koliko časa bo ta kriza trajala, oziroma kakšne bojo njene posledice, ampak kot rečeno, tako kot se zdaj kaže, bomo soočeni kar z eno dolgotrajnejšo recesijo. Dolgotrajnejšo recesijo na eni strani in pa seveda drugačno družbo na drugi strani. Če se mogoče ozremo v prihodnost, profesor Turk, kako si vidite slovensko družbo leta 2050? Enkrat ste v pogovoru, ko sva se pogovarjala, pač omenili družbeni reset. Kaj za vas ta družbeni reset pomeni in kako si predstavljate Evropo, Slovenijo leta 2050? Jaz nikoli, ko me vprašajo za napovedovanje kakšnih bodočih dogodkov, nikoli se ne trudim napovedati iz tih dogodkov, ampak se trudim povedati kaj, kar bi vse skupaj peljalo v smer, ki se mi zdi ta prava. Namreč nimam čarobne krogle, da bi v prihodnost videl, ampak z vsem, kar se pa kdorkoli v javnosti oglaša, pa pravzaprav prihodnost oblikuje. Jaz mislim, da ni ta epidemija posledica tega, da smo mi storili kakšno silo naravi, vendarle človeštvo je čedale boljšo hrano, pije čedale boljšo vodo skozi celotno zgodovino. Je pa dejstvo, da v dobrih časih sisteme optimiziramo in bolj kot so sistemi optimizirani, to tudi poznamo, gradbeniki, inženiri, statiki in tako naprej, bolj lahko postanejo, če ne pazimo posebej na to, krhki. To zabravi, da se ob zelo mehni prekoračitvi tistih obremenitev, za katere so bile stvari narejene, zadeva poruši. In zelo podobno, kot se v gradbeništvu trudimo delati, mi rečemo, duktilne stvari, no? Ampak druga beseda bi bila mogoče žilave ali pa odporne, ne? Ki zdržijo nepredvidene šoke, nepredvidene, ne vem, potresne obremenitve, udarce letal in podobno. Nekaj tazga se mi zdi, da smo mi v družbi v dobrih časih nekako pozabili. Zoptimizirali smo vse sisteme do konca, najcenej se to dobi na Kitajskem, tole je najcenejše tam. S tem so se, bom rekel, te odvisnosti posameznih držav tudi do kakšnih strateških izdelkov zelo, zelo povečale. In tudi sami družbeni odnosi so bistveno bolj krhki, kot so bili recimo še pred 50-imi stoleti, če si predstavljate eno takole krizo pred 100 leti, osamitev in tako naprej, ne? Velikanska večina vseh prebivalcev Slovenije bi se znašla za skoraj vse, kar bi potrebovali za preživetje v krogu 100 metrov okrog svojega doma. Blizu kmetje, tisto malo mest je imelo pa v okolici neke vasi, kjer se bi dalo stvari dobiti za njego, za socialne storitve, za skrb, za vse ranljive, ne, so obstajale, bom rekel, neka družbena tkiva, ki so za to poskrbela od spodaj na vzgor. Ne. Tukaj smo ogromno neke skrbi za sočloveka prepustili državi in seveda, ko ima država težave, ko ni proračuna, ko država ne poskrbi od domov za ostarelih do bolnic, seveda nastanejo težave. Skratka, zgradili smo ali pa cel kupenih jajc smo dali v eno samo košaro, ko se zgodi kaj nepredvidenega, smo hitro v težavah. Tako da tisto, kar bi si jaz želel, je graditi neko bolj žilavo, odporno, tudi povezano družbo. In se mi zdi, da tudi to, kar je ta skupina s temi ukrepi naredila, kjer se nekateri tudi pritožujejo, da smo dali nekomu, ki ne rabi ali pa kaj podobnega, ne? Da smo ustvarili neko podlago za to, da se razumemo, da smo le, bom rekel, vsi v težavah in da moramo v teh težavah nekako stati skupaj. Prej enkrat ste omenili tiste, ki ne morejo zdaj le online delati. Ne? To je dejansko resen problem in če se bo ta, kako bi rekel, socialna
socialno distanciranje, če bo potrebno še dolgo časa, morda v blažji obliki, ampak do odkritja cepiva, zdravila, leto, dve, ne, bo zelo veliko nekih poklicev, ki bodo v dosti večjih težavah in drugih, ki bodo v dosti manjših. In mi moramo najti neko družbeno rešitev za to. Ne? In najti moramo, kako bi rekel, rešitev, ki bo žilava, ki bo odporna, pri čemer verjetno ni nujno, ne, da iščemo in ustvarjamo žilave posameznike ali pa žilava podjetja, ne? Ampak kot družba moramo biti žilavi. Ne? To se pravi, da če ugotovimo, da nekaj ne gre, se moramo znati hitro obrniti in se usmeriti v nekaj drugega. In tisto, kar se mi zdi, glede na to, da se počasi koncu približujemo, ne, kar je sporočilo takih kriz ali pa vseh nepredvidenih dogodkov na splošno, ne, je, da tisti, ki so se sposobni hitro odzivati in hitro prilagajati na nepredvideno, so boljši. In to, kar mene, ne bom rekel, da me skrbi, ampak kjer imamo neizkoriščene potencijale, je, kako pravzaprav težko in počasi je v Sloveniji, kar se države tiče in teh država, občina in podobnih sistemov, kako težko je kaj narediti. Ne? Meni je bila, kako bi rekel, šokantna izkušnja, v bistvu en tak flashback tudi na tiste čase, ko sem bil minister v vladi. Namreč prejšnji vikend smo približno s takimi orodji oziroma so kolegi pripravljali tele ukrepe, ne, in smo v enem vikendu se ogromno zmenili, ogromno nekih, rekel, tudi nasproti različnih idej in tako naprej je bilo, smo zadevo skoordinirali, potem smo pa s kolegom Jakličem sedela v petek popoldne in v soboto za eno ogromno mizo, kjer smo pa usklajevali te stvari, kako bi rekel, na vladni način ali pa na način, kako funkcionira država, ne, tako z velikim D. Ne. In razlika v učinkovitosti, vsaj z mojega vidika, ne, je bila, rekel, za velikostni razred. Če se mi kot država ne bomo sposobni, kot mehna državica, hitro obnašati, hitro premikati, vzpostaviti nekega, bom rekel, odzivnega okolja, ki bo spoznalo tudi tiste, ki se v gospodarstvu znajo hitro obrniti, ne, potem nam še tako dobri načrti ne bodo pomagali. In to se mi zdi, da je, bom rekel, ena od zadev, ki bi bilo fino začeti reševati. Ja, zagotovo. Zdaj, čas, tako kot ste že sami omenili, neusmiljeno teče, tako da mogoče za konec še eno vprašanje, ki je pravzaprav tudi eden od komentarjev naših poslušalcev oziroma udeležencev. Omenili ste, ne, da družba se je pravzaprav razsula v tistem smislu družbe, ki deluje kot enota, ki lahko rešuje probleme skupaj. In vsi se obračamo na državo, ampak država ne zmore na dolgi rok. Zdajle je, kot smo videli, uspešno pripravila zelo na hiter, v hitrem času paket reform, ki ga dobro ocenjujejo podjetja. Vendar pa seveda je znesek ogromen in breme za prihodnost je ogromno in vsi se zavedamo, da na dolgi rok to ne bo šlo. Na drugi strani vidimo tudi iz odgovorov naših respondentov, da podjetja vejo, kaj je tisto, kar na dolgi rok pomaga, kaj morajo narediti. Zdaj, koliko časa menite, da bodo ukrepi še potrebni, je nehvaležno vprašanje, zato mogoče ga ne bom vprašala, ampak koliko je v ozadju tudi evropskih politikov danes razmišljanje, koliko časa si pa lahko še to privoščimo? Tako ustavitev, šokantno ustavitev in v bistvu neskončne količine sredstev v gospodarstvo. Koliko časa si lahko gospodarstvo to še privoščijo? Oziroma, kaj vidite? Ja, Jaša, meni ne sprašuješ, ali Žigo? Lahko. Jaz sem hitrco, da se čas, pa bo Žiga. No, jaz bi rekel tako, da večina živi v veri, da bomo relativno lahko to prebrodili. Take so tudi reakcije. Jaz upam, da bodo čim prej dojeli v narekovaju, kot sem rekel, da smo Italijani vsi. In potem tudi ustrezno ravnali. Dojeti bomo morali, da smo vsi skupaj, pa mislim, kar globalno na istem čovnu. Ta epidemija ravno to zelo dobro pokaže. Hkrati bi pa še rekel, bom pa friziral eno mizo, mislim, da je bil politik,
da je vsaka taka kriza predragocena, jaz bi rekel predraga, da bi se ne izkoristila za nekaj pozitivnega za naprej. Tako da jaz upam, da bomo ne šli v stare tirnice, ker bo seveda potem nova kriza na teh tirnicah še hujša, ampak da bomo šli brez nekih velikih destrukcij, ki so na tej poti tega reseta zelo možne, da bomo šli brez velikih destrukcij v eno tako optimistično sliko, ne, prihodnega življenja, odnosa do narave, če hočete, življenja s tehnologijo, ki lahko marsikaj pozitivnega prinese, seveda tudi negativnega, se pravi, da vse to peljemo čim bolj, idealno ne bo nikoli na tem svetu, čim bolj v pozitivno smer, ne pa v smer nekega uničenja. In če smo kaj zdaj le začutili, da je to uničenje lahko tudi tik pred zgodnji. Hvala, spoštovana gosta, spoštovani vsi udeleženci. Naš čas se je iztekel že pred nekaj časa, zato bi se zahvalila vsem v svojem imenu, v imenu celotne ekipe ekonomske fakultete. Ekonomska fakulteta bo pod imenom EF prispeva nadaljevala svojimi aktualnimi strokovnimi webinari, zato vas vabimo, da se nam že jutri pridružite na CPOF webinarju z naslovom Kako dolgo lahko zaposleni zmrzujemo nadaljavo. V naslednjem tednu pa nas čakajo skupaj nove teme in novi gostje, kar lahko razberete iz tabele, ki jo vidite na zaslonu. Hvala vsem in želim vam lep, predvsem pa zdrav teden še naprej. Marko, Žiga, boste še kaj dodala za konec? Ne, hvala lepa. Želim zdravja. Hvala lepa, zdravje ostante. Hvala še enkrat in srečno.